Dober večer. Najlepša hvala za poštevilno obisk. In pa zahvaljujem se tudi vsem, ki so mi to razstavo omogočili. Ker če imam dogovorjeno razstavo, potem da bolj intenzivno delam in nastajajo, oziroma pa navadi potem končam cikl, ko sem ga začela, recimo tisti spodnji, tisti veliki kvadratni formati, ko so vsa dela so nova. Začela sem jih že maja meseca, zdaj sem jih pa končala, ne? Zato, ker pač začneš bolj zares, bolj intenzivno delati, da pač narediš do datuma in ko padeš v ta intenzivno delo, tudi boljš narediš. Diventa la materia attraverso la quale Stanca ci trasmette un grande messaggio. È quasi a volerci dire che l'essenza della realtà non è mai del tutto controllabile e seppure non c'è nulla di più apparentemente regolare che un triangolo o un cerchio o un quadrato, in realtà la loro intersezione ci fa vedere che nel mistero della vita non c'è mai nulla di scontato. Per cui attraverso la geometria andiamo a riflettere sui grandi temi della nostra vita, l'amore, la morte, la nascita, la malattia. Quello che si vede è la bellezza e quello che non si vede è ciò che, a cui la bellezza richiama, cioè la trascendenza, un mistero. Slike so prikazane iz obdobja 2010, ko sem začela študijo na visoki šoli za risanje in slikanje v Ljubljani. In pa leta 12 sem diplomirala in potem in po diplomi do zdaj. Moram pa se še posebej zahvaliti, vsekakor najprej možu, za pomoč in podporo. Potem pa moram povedati, da imam do vas, ki ste pač Slovenci v težjih pogojih, v državi z drugim jezikom, posebno spoštovanje, občudujem vas in bi vam rada poklonila eno sliko, ki je nastala za razstavo v Venečiji, v Špetru. In sicer prikazuje vas to kolo v Venečiji. Ampak hiše so hiše, bregovi so bregovi, če ni človeka, trdnega, zavestnega človeka, ni slovenstva. Zato je tu, boste, če malo boljš pogledate, boste videli sinkueto človeka. Hvala Stanki, bi želel vse skupaj isto spiko rade volje sprejema, so kar topologo je ne napis. Postaja Topolov, la stazione di ti Topolov. To je ena izmed najbolj zanimivih kulturnih preditev, ki so, bi rekel, poznani na celotnem Apeninskem polotoku. Kulturna preditev naših, so kar ta vas je v glavnem prazna v vsem zimskem času. Poleti pa se pride nazaj, se pravzaprav napolni, zaživi, postaja res ena postaja Topolo in mislim, da je izraz slovenskega oziroma beneškega človeka in mislim, da hvala ravno tej inicijativi, tej kulturni pobudi je razpoznaven celoten beneški prostor v Italiji. To je taka inicijativa, ki jo podpira tudi dežela Furlanija Julijska krajina in mislim, da zaživi oziroma občutiš tisto srce beneškega človeka v tem kraju. Zdaj tega mi je ta slika dosti bolj pomeni. To postala kot trajna las kulturnega doma, tako da mi... Tudi člani medobčinskega društva slepih in slabovidnih, s katerimi sem kar precej že sodelovala. In tu, na tej strani, je malo presledka na steni in prva slika je otočje. To je slika, ki je narisana, naslikana s peskom na ta način, da je lahko slepi razberejo z prsti. Kajti pesek deluje podobno, kakor Brajeva pisava.
Ko bo konec te razstave, bom predala to sliko, ki bom jo predstavo predala, predala v dani spomin to sliko Društvu slepih in slabovidnih. Stanka, hvala. Mi res s Tanko sodelujemo, letos bo, upam, da bo tudi letos, no, bo tretje leto, da Stanka je mentorca našim slepim in slabovidnim članom. Jaz se bom za vam zahvalila in upala, da bomo sodelovali še naprej. Questa esperienza meravigliosa che ci ha donato con i suoi quadri. Hvala vsem, da ste prisotni, da ste se udeležili, še posebej hvala Stanki Konop.